Zveza kmetic Slovenije združuje preko 80 društev iz cele Republike Slovenije. Smo na bazi prostovoljnih nastopov, smo nevladna organizacija, smo društvo z javnim interesom, tako da nekako je pa naš namen to, da združujemo kmetice, kmečke žene, žene podeželja in kmeta seveda. To pa se motivamo na različne načine. Skrbimo za izobraževanje, ker organiziramo različne tečaje, potem zbor kmetice leta, sodelujemo kot soorganizatorji tudi pri zboru mlade kmetice, tudi organizacija kmečkih iger, državni ženski kmečkih iger je letos 10. pod našim okriljem in vesele smo, da sodelujemo lahko tudi na takem področju, ker smo dobrodošli, ker se dobro počutimo in ker pač nekaj skupaj naredimo. In pač pa za svoje člane tudi organiziramo sodelovanje, oddih. Skratka, lotimo se stvari, ker želimo, da kmetice ob svojem napornem delu lahko se tudi malo odpočijejo, malo dajo misli in delo na stran in se udeležijo takih stvari, ker je danes, ker se želimo nasmejati, ker se želimo družiti in biti dobro volje. Ukvarjali s težkimi temami, kajti namen teh iger je, da tiste, ki pripravljajo te igre, se sproščijo, se nasmejijo, čeprav morajo delati in tudi želimo si, da danes tiste, ki bodo tekmovali, ravno tako uživajo pri tem, kot tiste, ki bodo to tudi gledali. In pa seveda želimo veliko dobre volje, ne prepirov, je pa res, da izberemo take igre, ki jih malo prenesemo in se v določenih trenutkih dotikajo od našega kmečkega dela. Imamo prvo igro samo oskrbo za zdravje, ker se bomo poigrali z zelišči. Potem, glede na to, da je blizu tudi slaščičarna oziroma izdelovalnica čokolade in tako naprej, bomo zavijali sladkorčke. Potem smo na področju društva kmetic Ajda in ena igra z Ajdo, kjer bomo zbirali oziroma rekli smo, da prenašamo Ajdo v min. Ne bomo v min, ampak v vrečke. Slišali smo tudi, da je v Olimju golf, zato bomo imeli tudi eno igro žogo in pač s palicami, kjer bomo žogo poskušali usmerjati mimo stožcev. Glede na to, da smo v tako lepi dvorani, bomo tudi poskušali na metom na koš. In potem, to je prvi sklop iger za vse ekipe, v drugem se pa pomeri prvih 8 ekip, ki gre naprej. In tukaj bomo pa dali tudi podarek na ena igra je o delovanju Zveze, kajti Zveza kmetic Slovenije letos praznuje 20-letnico in smo potem iskanje predsednic, obdobja in pa pravilni zapored predsednic ganjevale, tako da to, mislim, da bo kar težka naloga. Sestavili bomo tudi geslo iz vinorodnega kraja, pač potem poskrbeli bomo za osebno higieno, ker se bomo pač s kopalnimi plašči, kapicami in pa temi pripomočki za plavanje oborožile in pa seveda bomo šivali tudi elastiko v spodnje tlače in jih potem tudi pomerili. Imamo pripravljeno pa tudi izučevalno igro, kjer bomo števe sežoli. Tako, vsaka ekipa dobi, bom rekla, praktično darilo za sodelovanje. Zmagovalke dobijo pokale za prvo in drugo in tretje mesto, seveda tudi priznanja in pa letos, ker smo v bližini Rogaške, tudi lepa darila iz Rogaške.